Pozdravljeni vrtičkari, nahajamo se na enem izmed ljubljanskih vrtičkov, kjer si bomo pogledali, kakšne težave nam povzroča neurje, močen veter in tudi toča. Pokazali pa bomo tudi nekaj praktičnih rešitev. No, na paradižniku smo že opazili pojav krompirjeve plesni, ki se pojavlja v deževnem poletju in potem zelo hitro lahko z desetka pridelek take liste porežemo vse takoj redno in potem vsaj 3 dni zaporedoma škropimo žajbljevim čajem. Na ta način razkužimo rane, seveda pa poskrbimo tudi za škropljenje z morskimi algami. Morske alge dodamo v tako vrtno škropilnico in potem škropimo takoj, ko je to mogoče. Seveda pa na ta način poskrbimo za nekakšno celjenje ran in tudi rastline se boljše počutijo. Ne smemo pa pozabiti tudi na škropljenje z aminokislinami. Aminokisline pa regenerirajo rastlino, omogočajo hitrejše razraščanje, z njimi pa škropimo vse, tudi visok fižol, kumare in ostale rastline v bujni vegetaciji in na ta način pripomoremo k dobremu obraščanju. No, naj povem, da tam, kjer je pridelek že nekoliko poškodovan, tukaj mislim predvsem na paradižnik, kjer ga je mogoče plesen že bolj močno zdelala, tam pa predvsem pospravimo paradižni izgrede in pričnemo sajenjem novih vrtnin. Sedimo lahko radiče, sedimo lahko poletne sorte solat, tukaj imam tudi endivijo, vsekakor lahko sedimo še kitajsko zelje in številne ostale vrtnine, ki jih sejemo in sedimo v mesecu avgustu. No, po paradižniku seveda tradicionalno lahko sejemo tudi špinačo in pa motovilec. Po močnem dežju oziroma po vsakem močnejšem dežju pa seveda poskrbimo tudi za okopavanje. Na ta način poskrbimo, da je zemlja rahla, vlažna, tukaj so tla peščena in ni toliko težav, več težav s kakšnim gnitjem pa imamo običajno v glinastih in pa ilovnatih tleh, tam je pravzaprav takšno orodje, ki je imam tukaj, nihajna motika, zelo priporočljivo, z njo pa delamo oziroma kopavamo 7 do 10krat hitreje kot z navadno motiko. No, po vsakem dežju vedno posije sonce, predlagam, da zavihate rokave, poskrbite za vaše rastline, naj še enkrat ponovim, poškropite jih najprej z morskimi algami, potem z aminokislinami, poskrbite pa tudi za sajenje in setev novih vrtnin, ki jih boste pobirali v jesenskem in pa zimskem času.